Vanja. In sicer naslov je Lepa velikanka. Ste že slišali za nje? Ja. Zato, da si jo skupaj ogledamo? Ja. No, gre pa tako. V davni, davni časi sta v veliki regasti hiši z velikim vrtom živela dedek in babica. Imela sta veliko, veliko kmetijo in na njej sta skrbela tudi za veliko živali. Skrbela sta za 6 rumenih kanarčkov. In imela sta tudi 5 belih gosk. V košnjaku so prebivale 4 grahaste putke. Veš kaj? Mislim, da je čas, da zasejemo.
Odlično, dedek. Tudi krompir se bo sadila. Kaj nama še manjka? Yeah.
oko. Kravica, rjavka, pomagaj mi repo ispuniti. Na ena, dve, tri, povlečimo vsi.